Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zopet smo v eni domači oddaji Pot poti. Kot vedno smo oddajo začeli z molitvijo rožnega venca sveto mašo. Ostavili smo se v škofiji Celje, to je v župniji Vitanje. In lepo pozdravljam patra Lojzeta Cvikla, ki je pravzaprav gostim na želje naših gledalcev oddaje Pot poti in Bog vežive. Hvala. Pate Cvikli, morda bi se na kratko predstavili, kako ste izbrali svoj red jezuitov,
Kako si pravzaprav Bog poklical v duhovni poklic? Vsak poklic ima svojo zgodovino. Ko sem bil v tretjem razredu, star 10 let, smo imeli ljudski misijon in takrat je bil na misijonu jezuit, pater Jeza. In takrat smo tam bili v cerkvi izbrani, nas je bilo 300 otrok. In pater je rekel, poglejte, jaz sem že star, moči mi fešajo, jaz sem skoraj sigurn, da tukaj med vami je nekdo, ki me bo zamenil. In takrat sem jaz v sebi čutil, kaj pa če bi ga ti zamenil. Ne? Ampak potem misionar je odšel, misionar je bil konec in čas je šel naprej. In sem prišel v 8. razred in takrat se je pa zopet začelo pojaviti vprašanje. Tisti klic, ki sem ga takrat čutil, se je kot da nek način obnovil. In tisto leto smo ravno brali pri Šmarnicah Kraljica duhovnikov, ker je bilo veliko takih pričevanj o duhovnih poklicih in jaz sem vsak dan hodil Šmarnicam in doma sem si napravil listek in sem pisal. Ta dan da, drugi dan je bil ne. In na koncu meseca je bilo več da kot ne. In tako sem potem stopil v stik z jezuiti in odšel v Maribor v malo semenišče, v gimnazijo. In tako potem v času gimnazije se je ta veliko želja, ta klic izčistil. In tako sem potem po gimnaziji stopil k jezuitom. Bilo pa pri jezuitih ena stvar me je zelo nagovarjala. Namreč jezuiti so vedno bili na mejah, tam, ker ni bilo drugih, oziroma so začenali stvari neko pionirsko. In to je bilo, sem prepravil enkrat en stavek, ki je pisalo, da jezuiti so tam, ker ni nikoga, oziroma tam, ker noben noče biti. A sem rekel, to pa bilo nekaj. To pa bilo nekaj za me. Ne? Biti tam, ker drugi noče biti, oziroma ker je potreba največja. In tako sem potem stopil v noviciat in potem prehodil so pod formacije pri jeziti. Ker so znani tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, oziroma bi vas prosil, če nam na kratko predstavite red jezuitov, čeprav v to, ko ti oddaje, to je zelo težko. Ja, torej bi mogli čist posebej. Torej pač zanimivo, da red jezuitov je bil ustanovljen, torej ustanovil ga je Ignacij Lojolski, ki je tudi sam prehodil na zelo zanimivo pot. Pot, kaj bi rekel, želel je biti pomemben, slaven, ampak v bitki je bil ranjen in tako je potem dolgo časa bil vezan na posteljo in tam seveda najprej je bral viteške romane, potem so mu prinesli druge knjige in tako je dobil roke svetopismo, življenje svetnikov in tukaj se je začelo, kako bi rekel, razločevanje v teh vzgibov notranjih, ne, ko je bral te viteške romane, je bil strašno odušen. O, to bi pa jaz to delal. Ne. Ampak, ko je pa knjigo odložil, je pa v njem bila ena velika praznina. Ne. Ko pa je bral evangelij, oziroma ko je bral življenje pis svetnikov, pa je rekel, ko bi jaz tudi posnemal te svetnike, bi jaz tudi tako zastavil svoje življenje, kot so le oni, je pa v sebi čutil neki mir, ki ostaja. In tako, kako bi rekel, družba Jezusova se vsekakor potem rodi v duhovnih vajah. Ne. Ignacij je sam najprej, torej prve duhovne vaje, tako rekel, so bile na posli. In potem v Manresi, ko je tam sam šel to duhovno pot, ki je potem strnil v knjižici duhovnih vaj, mesečnih, ki so na nek način osnova vseh duhovnih vaj. In potem torej, to svoje izkustvo zapisal, ne, ki je pravzaprav izkustvo romarja, ki išče. Ne. In to je družba Jezusova vsekakor torej, se je rodila tam in, kaj bi rekel, zaželjo pomagati dušam. Dušam na poti iskanja Boga, iskanja Božje volje in tudi iskanja, kako pričevati evangelij v vsakdanjem življenju. Čeprav je potem družba šla zelo v vzgojo, torej v vzgojne ustanove, ampak vedno je tudi, kako rekel, ta misijonski vidik, ki je bil v družbi Jezusovi zelo pomemben, če pomislimo na Frančiška Ksaverja, ne, ki je tako rekoč v tistih razmerah prehodil ogromne razdalje in tako rekoč umrl na pragu Kitajske. Ne. Skratka, na jedne strani torej šolstvo je to značilno za jezuite, ta misijonsko poznanstvo
ki se je potem v Sloveniji zelo dobro odražalo v teh ljudskih misijonih, ne, ki so jih jezuiti do rečemo, da jih 20 let nazaj zelo polagali veliko teže, tudi zelo dobre patre smo imeli, ki so bili res izvrstni ljudski misionari, tudi danes je še nekaj, ampak tudi danes je dosti manj, tudi, kaj bi rekel, popraševanja je manj, čas je bilo pa to zelo, kaj bi rekel, prisotno in je to pomenilo za župnije, za cerkev, res je ena taka svežina, ena taka poglobitev. Ne? Po drugi strani pa se mi zdi, da so jezuiti vedno ohranili to, biti tam, ker so potrebe največje. Ne? Tudi če sedanji papeški jezuit se vidi, da ima to v sebi. Ne? Želi biti torej, na mejah tam, ker so potrebe največje. In tudi, kaj bi rekel, obramba vere in torej, delo za to, da bi, kaj bi rekel, ljudje zopet srečali Boga, poglobili ta odnos z Bogom in zaživeli ta odnos v vsej pristnosti in domačnosti. To ste nam zelo lepo povedali. Kakšen je pa utrip župnije Vitanje? Ja, torej, Vitanje, župnija je zelo zanimiva župnija, torej, prvič je zelo staro župnija. Ne? Tukaj naj bi bila cerkev svetega Petra in Pavla že v 11. stoletju. In do nedavnega smo mislili, da je to najstarejša cerkev v Vitanju. Pa verjetno ni. Zato, ker imamo še eno podružno cerkev svetega Vida proti Rogli gor in tam mimo je šla rimska cesta. In verjetno, tako pač rekel, vedno bolj nekje zgodovinarji ugotavljajo, da naj bi tam bil začetek krščanstva v Vitanju, pomeni že v rimskem času. In da je tukaj krščanstvo torej bilo prisotno že v drugem, tretjem stoletju, kar pomeni, da je tukaj, kako bi rekel, krščanstvo zelo ima dolgo zgodovino in dolgo tradicijo. Župnija Vitanje je kotlina. Kotlina pomeni, da tukaj spodaj sta dve cerkvi, potem pa se dviga in najvišje kmetije tukaj so tam na 1000 metrov. Pomeni, da smo tako notri ujeti v to kotlino, kar je po svoje prednost, ker smo bolj povezani s seboj, ker je ta čut, kaj bi rekel, povezanosti močnejši kot tam, kjer so ljudje razpršeni in tako. Čeprav, kaj bi rekel, tukaj skozi Vitanje gre glavna cesta, kaj bi rekel, Slovengradec, avtocesta, kar je danes vedno bolj, se vidi, da je tukaj, kaj bi rekel, tak pretok. Ne? Potem z centrom, ki je bil tukaj zgrajen, Xeltom, torej kulturnim središčem evropskih tehnologij, je Vitanje postavljen tu tak kraj srečevanja, ker prihajajo iz raznih koncev tukaj v Vitanje in na nek način spoznavajo, kaj bi rekel, to občino, to župnijo, ker praktično meje občine in župnije se ujemata. Je pa tukaj dinamika petih crkva. Mi imamo tukaj torej Vitanje, že najprej to, da imamo dve župnijski cerkvi, kar je v Sloveniji velika redkost, ne? Da imamo zimsko cerkev in imamo letno cerkev. Ta spodnja, najstarejša, to je cerkev svetega Petra in Pavla, tako imenovana zimska cerkev, tukaj smo od 1. novembra do velikonočne nedelje. Torej, na velikonoč zjutraj je tukaj, kako rekel, aleluja, zapojem aleluja, potem pa procesi, odidemo v gornjo cerkev, Matere Božje na Hribarci in potem smo gor do 1. novembra. Ne? Tako, potem pa imamo še tri podružne cerkve, tako da na nek način, ki so tudi vključene v to dinamiko župnije. Ne? Vsaka cerkva ima neko svojo specifiko, tudi podružnica, na vsaki cerkvi se nekaj dogaja, tako da bi tukaj v Vitanju lahko rekli, da je ta romarski vidik zelo prisoten. Ne? Zato, ker se selimo, če vzamete, ne bi imali samo švarnice. Ne? Mi imamo prvi dan v eni podružnici, pa gremo vsi tja, drugi dan v drugi podružnici, gremo vsi tja, tretji dan v tretji podružnici, gremo tja, potem pa smo spodaj. Ne? In na ta način torej, ta dinamika gibanja, ta dinamika, kaj bi rekel, povezovanja je zelo prisotna. Ne? Tudi naprimer, na cvetno nedeljo imamo križo pot, ki ga vsako leto gre po drugi poti, ampak vedno tako, da zaključimo v eni cerkvi. Ne? In da ovrednotimo kapele, križe, znamenja, ki so pač na tisti poti,
In tako, zdaj letos gremo že četrto pot, ki je vsako leto malo drugačna. Ne? In na ta način tudi, kaj veliko se žotnija povezuje, se ovrednoti vsa ta znamenja, ki so tukaj. Zanimivo, da je žotnija sama zelo posejana s kapelicami, križi in tudi kapelice in križi so zelo lepo vzdrževani. Tako da je, kaj veliko, je tudi tudi ena spodbuda za ljudi, ko pridemo enkrat na leto in torej se nekaj dogaja pri teh njihovih znamenjih. Torej, nahajamo se v cerkvi Matere Božje na Hribarci. Naslednje leto bomo obhajali 250-letnico posvetitve te cerkve. Posvetil je goriški škof Atems. Zanimivo, da je to edina cerkva, ki vemo datum posvečenja in ga tudi slovesno lahko obhajamo. Drugače, mogoče zanimivo to, da stojimo pred glavnim oltarjem, v katerem so samo žene. Ni samo trojica, da je Sveta Trojica, drugače so pa samo žene v oltarju, ker je ta cerkva pač posvečena Materi Božji in s tem je tudi lik žene tukaj počrtan in je prav zanimivo, da so že pred tolkimi leti dal ženi tako veljavo v tej cerkvi. Sem ključar Max Borovnik, ključar pri cerkvi svetega Antona. To je pročelje stranske kapele svetega Antona, na kateri je vzidana spominska plošča. Zakaj je ta kapela prezidana, kateremu v čast in tudi letnica je gor napisana. To je delo bratovščine svetega Antona v čast Karla I. Avstrijskega za kronanje španskega kralja. V čast temu dogodku so pač to naredili. Sem eden od dveh ključarjev, drugi ključar je Pesjak Ivan, ki je trenutno zadržan. Vam je brat predstavil malo to našo podružno cerkev. Cerkev se imenuje Cerkev svetega Antona v Breznu, posvečena je pa svetemu Jerneju. To je isti primer kot na Brezju, ko rečemo, da gremo Mariji pomagaj, cerkev posvečena svetemu vidu. Isti primer je tukaj. Glavni oltar je svetega Jerneja, ki je bil prezbiteri v prejšnjem času, imel strop ravn, 1830 smizli, da so strop dvignali in ga obokali. V njej je slika svetega Jerneja na oltarju,
ki je delo Janeza Zastupana iz 1623. Stranca oltarja, levi oltar, oltar Svete družine, desni oltar, oltar Marije Pomagaj, na vrhu je kip Marije Magdalene, ki datira v leto 1470. To je najstarejši predmet v tej cerkvi. Cerkev je, zakaj se reče tu pri svetemu Antonu? Ker stranski oltar je svetemu Antonu posvečen, tukaj je pretežno kmečki živel in sveti Anton Puščavnik, ki je na vrhu upodobljen oltarja, je zavetnik za zdravje pri živalih. Ker je to kmečko okoliš, so ljudje začeli častiti svetega Antona Puščavnika. In verjetno od te naprej se reče cerkev pri svetemu Antonu. To je domače ime za to cerkev. To kapelo, stranstvo, ki so jo prizidali, bratovščina svetega Antona, ki je tukaj delovala in imela tudi svoje pobožnosti. To kapelo so prizidali v čast kronanju avstrijskega cesarja Karla I. za španskega kralja. V čast temu dogodku so prizidali to stranstvo kapelo. Spodaj, glavna slika je sveti Anton Padovanski, ki je pa tukaj malo manjčešče, ampak tudi. Zelo ga ljudje imajo radi. Na strani je nova plastika, je pa Anton Martin Slomšek. To je pa čist novi kip, ki ga je eden podaril v tej cerkvi. V tej cerkvi imamo tudi razstavo križev, križi na slovenskem, razstavljenih je 45 križev, ki izvirajo iz slovenskih konic in njegove okolice. Tako lahko rečemo, da so te križi iz južnega Pohorja. To je okolica naša in slovenskih konic. Križe je razstavil, last križi so Narodnega muzeja Slovenije, razstavil tukaj v sodelovanju z Kseltom, muzejem in Župnijo Vitanje. Ta dva križa, lesena, sta iz Boh Kokota v starih hišah, in zdaj so tukaj razstavljene. Naslednja dva križa sta zelo bogata in sta procesijska križa iz neke cerkve, predvidevamo, da je slovenskih konic, ki so jih nosili med procesijo. Naslednji križ je beli marmor in so nastavljeni pol dragi kamni. V tej vitrini imamo križ pod steklenim zvonom, čisto srebro iz leta 1856. V naslednji vitrini so pa najstarejši primerki križev. Imamo dva križa iz slonokoščena, ki so zelo bogata. Imamo križ iz rožnega venca. Imamo damski križ s pozlačeno srebro. Imamo križ iz kosti, ki je vstavljena relikvija. To ne vemo od katerega svetnika. Imamo tudi železne križe in križe iz rimskih časov in križarskih vojn, ki datirajo v 11. stoletje. Od 10. do 11. stoletja in to so najstarejši križi te razstave. V vitrini te, ki je številka 38, je pacifikalni križ iz leta 1901 do leta 1912, je pa iz medenine. V naslednji vitrini imamo leseni križ črne barve ali mrtvaški križ. To so imeli na mrtvaških odrih takšne križe. On križ tam zadaj je pa iz olkinega lesa. Korpus je iz medenine. Vse, kaj je belo, je pa iz biserne matice. Ta križ je iz svete dežele. Naslednja dva križa sta pa iz železa, polirano železo in les. V tej vitrini, ki je številka 9, imamo križ, korpus je slonokoščen, vse ostalo je leseno, datira pa v letnico 18. do 19. stoletja.
V tej vitrini je razpelo križ z mučeniškim orodjem. Na tem križu ni korpusa, ker je predstavljeno samo mučeniško orodje, ni predstavljen Jezus na tem križu, je pa iz lesa pobarvan les. Je to. V tej vitrini sta lesena križa, lesen korpus, sta pa to domače izdelave, to ni narejeno, to ni umetniško delo. To so naredili eni, recimo eni kmeti po zimi, dve večas in to naredil, je čisto ročno delo, je pa iz 19. stoletja, je pa pobarva na les in sta najbolj zanimiva. V tej kapeli je pod steklenim zvonom križ, iz, vse je iz voska, iz čebeljega voska, odzadaj je pa hišna kapelica, je tudi les pa steklo. V tej vitrini sta dva križa, korpusa sta iz medenine, ostalo je les, srebro in tudi steklovina je v številki 2. V tej vitrini je umetniški križ iz 19. stoletja, je cel lesen. Predstavlja pa goro oljko in križanega Jezusa. Cerkvi je prva svetovna vojna pobrala 4 zvonove. Leta 1932 so farani kupili nove 3 zvonove, ki jih je pa pobrala druga svetovna vojna. In so bili do leta 1955 brez zvonov. To je pa plašč ameriške letalske bombe, ki jo je odvrglo poškodovano letalo na obronkih Pohorja in ni eksplodirala. Domačini so to videli in so šli to bombo iskati, ampak njim se ni šlo zaradi plašča, ampak zaradi streliva. Letalo je pa letelo čez Pohorje 13.2.1945 leta 15 do 12.
je to bombo odvrglo. In so domačini to najdli, imeli so enega mojstra, ki je znal to razstaviti, razstrelivo so uporabili za svoje namene, ta plaž bombe je bil pri eni kmetiji na obešen gor pri na skednju, zunaj, in je pri tisti kmetiji bila ena ženska, ki je imela uro. In vsak dan ob 12. uri je ženska na to zvonila, da so okoliški ljudje slišali, aha, zdaj pa ura 12, treba biti domov v kosilu ali pač kakšno pravila narediti. In klicala je s to bombo tudi zjutraj pastirje domov, da so živino pregnali iz paše. Leta 1955. leta so se v tej cerkvi zbrali možje in ključari in so šli gledati ta plašč, če bil uporaben za zvonenje. Ta plašč so ljudje odkupili od tega kmeta in ga namestili v zvonik. In do leta 2012 je ta plašč služil na mesto zvona za potrebe zvonenja in pritrkavanja. Leta 2012 smo kupili novi zvon in smo to mogli umakniti iz zvonika. Zdaj bomo to razstavljeno v cerkvi, v spomin in tudi opomin za naslednje rodove. Plošči so napisani vsi botri, strehe in fasade, ki smo jo obnavljali. To so dobrotniki, ki so dali res veliko prispevali za to delo in smo jih napisali na ploščo in kot nek spomin njim, da so darovali za to cerkev. Je ta plošča na pročelju cerkve. Morda bi še povedal našim gledalcem, kako priti do vas. Do cerkve svetega Antona v Breznu se pride, če pridete v Vitanje iz celske strani, pridete do občine, pri občini greste, ne greste desno, ampak kar ravno, še nek 500 metrov in pridete do tej cerkve. Če pridete iz smeri Slovenskih Konjic ali Doliča, ali Slovengradca, pridete do Farne cerkve, na križišču zavijete desno, greste naravnost čez most in spet pri občini zavijete desno, po 500 metrih pridete do tej cerkve. Za ogled razstave je potrebno poklicati ali se naprej najaviti. Vse številke za informacije in da kdo odklene cerkev so pa na vratih izobešene. Hvala za pogovor in vse dobro. Hvala. Ti me zbrinjaš od Boga, ti me danse super sine, ako
živel, katere skupine delujejo v njej? Ja, tukaj bi rekel, tukaj je molitvena skupina, zakonska skupina, marinska skupina, potem ministrantje, pevskih zborov imamo kar tri, štiri, če tako zanimamo, mešani pevski zbor, moški, ki poje prvo nedeljo in za vse svete, potem mladinski pevski zbor, ki je zelo dober, močan, in otroški pevski zbor, štiri zbore, in, tako da je, kako rekel, kar živahno, živahno življenje. Je pa res, da jaz tukaj nisem, jaz vedno se tako lešavi, da je to moja popoldanska vrt, ker je mene dopoldne ni. Če bi bil skozi tukaj, ne, prisotni, bi lahko še dosti več se dogajalo, ko se dogaja, ampak sam sem časovno omejen in tudi, kaj bi rekel, tudi ko sem prišel sem, smo na neke stvari uvedli na novo, ampak pač po meri, kakor lahko, ne, bi pa se dalo še dosti več. Saj po Božji previdnosti ste že tako, tako veliko naredili, koliko pač zmorete. Prav je, da nam predstavite tudi vašega zavetnika, svetega Petra in Pavla. Ja. Torej mi, tako rekoč imamo dva zavetnika, Peter in Pavel, ki je pač župnijski zavetnik, sta župnijska zavetnika in potem tudi Mati Božja na Hribercu. Se mi zdi, da je posebej še tukaj vitanje in očiščenje Matere Božje zelo prisotno. Zelo prisotno. Zato, ker vi veste, da gor nad vitanjem je hrib Stelica in tam je skala, kjer je ena roka. In tam naj bi Marija naslonila svojo roko in gledala na vitanje dol. Ne? In pomeni, da so ljudje želeli, da bi tam gor bila cerkev, tak je zdaj tukaj v neposrednji bližini, ampak tam ni ceste, ni vode, ni dostopa. In so se potem odločili, da bi to cerkev naredili pod to skalo. Tako se iz te skale se ta cerkev vidi. Ne? Ampak hoče nešto, da je poleg zavetnikov Petra in Pavla, je tudi vloga Marije zelo prisotna tukaj v Vitanju in tudi zelo češčena. In tudi cerkev na Hribersi je katedrala svoje, tako veliko cerkev za ta kraj. Vsak, ki pride v Vitanje, ko stopi noter, pravi pa taka velika cerkev za ta kraj. Ne? Tako da tudi, ko se mi preselimo iz spodne cerkve, spodna je manjša, je ogrevana, za pozimi idealna, ampak ko prijemo na veliko nočno jutro gor, na Hribercu, v to svetlo cirko, veliko, kar tako ti kar sapa, imaš občutek ene slovesnosti, imaš občutek ene svetlobe, enega dviganja. Medtem, ko tukaj spodi, je bolj domačnost. Ne? Tako da... Mladina je, hvala Bogu,
je kar nekaj jo, tudi dobre mladine. Ne? Problem mladine je, kako bi rekel, ta, da danes perspektive, problem je danes perspektiva za mlade. Ne? Mladi končajo šolo in potem to iskanje službe oziroma zaposlitve je za mnoge kar težka. In tudi potem delo, ki ga morajo sprejeti, je včasih daleč od tega, za kar so se pripravljali. Ne? In ne morejo dati tega, kar bi lahko dali. To je zame, kaj bi rekel, največja bolečina, ko gledam te mlade, da veliko mladih torej, ne more opravljati tega, za kar so se pripravljali, kar imajo darove, ampak morajo sprejeti tisto, kar jim pomeni preživetje. Včasih zelo malo poniževalno in tudi, kaj bi rekel, delodajalci dostikrat izkoriščajo. Ne, in to je za mlade, ki se želijo ustvariti jutri, ki naj bi bili nosilci jutrišnjega dne, je včasih zelo veliko breme in zelo velika težava. Tako da tukaj se mi zdi, da je za mladino, ki je dobra, poštena, plemenita, je včasih velik problem. Vesel sem, da imate takšno mnenje do mladih, ker Bog jih je ustvaril po Božji podobi in verjetno ni mladega, ki bi bil slab, razen če ga družba pokvari. Seveda. Je molitev obisk svete manjše za družino potreben? O, seveda. Je pa tukaj zanimivo, ne? Vse se danes je bil premaši, tudi ste lahko opazil, da tukaj družina v tem širšem pomenu besede še nekaj pomeni. Ko je maša za neko družbe, torej za neko rodbino, kot tukaj pravijo, ne? Takrat se zbere vsa družina. Ne? In zdaj časi se ve družine velike, po 10 otrok. Ne? In ko je maša za starše, vidijo še, v glavnem je cerkev takrat kar polna. Pomeni, da je ta povezanost ostala in je dragocena. In se mi zdi, da to je tisto, na čemer je treba graditi. Ta povezanost bi bilo škoda jo zapraviti in zato, ker v tem je tudi moč. Drug drugemu pomagajo, podpirajo, so drug drugemu opora in to bi bilo škoda zapraviti. Tako da je tukaj to, hvala Bogu, še prisotno. In se čuti ob, torej, ne samo pri mašah, tudi pri pogrebih, to se zelo čuti, pa tudi pri drugih slovesnostih, da pridejo skupaj. Ne? Ja, to je družina povezana. Imamo dovolj slovenske Božje služavnike in se dovolj obračamo v njih, kaj menite? Dobro, tukaj Slobšek je tukaj vitarjev zelo prisoten. Zato, ker je bil kaplan Novi Sirke, pomeni, da je bil v neposrednji bližini in je tudi večkrat prišel iz Novi Sirke gor. Ne? Tako da tukaj, kaj bi rekel, tudi na Hribarci je že upodobljen med svetniki. Tako da, kaj bi rekel, šešenje Slomška in zatekanje v Slomšku je tukaj zelo, zelo, kaj bi rekel, prisotno. Tudi, kaj bi rekel, Lojze Grozden, sicer malo manj, ampak ne. Se mi zdi, da je pomembno, to so naše korenine. Ti naši, kaj bi rekel, blaženi, naši svetniški kandidati, to so naše korenine, to so del nas in, kaj bi rekel, zatekati se k njim, jih spoznavati, pomeni tudi spoznavati iz česa tis humus, iz katerega mi rastemo in kjer mi lahko najdemo hrano in za rast našo osebno in duhovno. Oh.
Preko Marije pridemo k Jezusu. Smo Slovenci, še Marijin narod. Torej, Vitanjo lahko rečem. Vitanjo lahko rečem, da smo, da je kar ta torej Marija zelo prisotna in zelo navzoča. Prvič imamo tudi cerkev, nje je posvečena. Ne? In to gotovo daje težo. Ne? Se mi pa zdi tudi, da še vedno naša Marijina svetišča živijo in so, kar je znamenje te vere in zaupanja slovenskega vernika. Ne? Se mi zdi, da brez tega odnosa do Marije, brez tega čiščenja Marije, nam bi nekaj manjkalo. Mi smo po svoje Slovenci, smo zelo mehki, čustveni, ne? In tukaj najdemo tisto toplino, tukaj najdemo tisto domačnost. Ne? Točno tako. Pa te cikl, kaj je tisto, da ste tako blizu ljudem, da veliko stvari, preko se še spomnite tistih prvih dni, ko ste prišli sem pa do zdaj in je pravzaprav po Božji previdnosti kar veliko narejenega in Bogu hvala, da je tako. Ja, torej, kar veliko, sam sem došel sem v trenutku, ko tukaj, kar veliko, prejšnji duhovnik je bil na zdravljenju, torej ga tukaj ni bilo stalnega duhovnika in ko sem prišel, so ljudje zelo z odprtimi rokami sprejeli, ker imeti duhovnika v svoji sredi je le nekaj drugega, kot pa da pride nekdo, mašuje in gre. Tako da moram reči, da od prvega dne, kar sem tukaj, se čutim sprejetega. Po druge strani pa, kaj bi rekel, ti odnosi med nami so zelo lepi, domači, sproščeni. Ne samo z vernimi, tudi z nevernimi. Ko grem po cesti, lahko se, torej ni človeka, ki me ne bi pozdravil, oziroma tudi ne bi se ustavil, pa par besed z njim spregovoril. Tako da čutim, da smo pač ena družina, kjer eni verujejo, drugi sicer, kaj bi rekel, tudi za praznike moče, tudi drugi pridejo, ampak čutim, da smo povezani, da se razumemo, da nam gre za skupno stvar. Posebej še, ko smo obnavljali cerkve, ker smo tako rekoč vsako leto eno cerkev obnovili. V teh težkih časih, ko je kriza, ko, kaj bi rekel, vemo, da je denar zelo težko dobiti, ampak tam, kjer ljudje stopijo skupaj, kjer je ta sloga, kjer je to sodelovanje, po moje, tudi najtežja situacija je lahko premagana. In tukaj je znak, da tako rekoč obnoviti štiri cerkve, eno za drugo, je en čudež, to je čudež, ampak jaz vedno pravim, to je čudež tega medsebojnega sodelovanja, to je čudež tega vzajemnega dela in to je nekaj na tako znamenje. Ne? Bogu hvala, da tako. Kdaj pa nas pri vas kakšna večna žegnanja svete maše? Ja, mi, kaj bi rekel, zdaj, ko sem že prej omenil, torej vsaka cerkev ima svoje poslanstvo. Tukaj zanimivo, da imamo kar 8 procesij, ne? Ker, kaj bi rekel, zdaj če začnemo pri cerkvi, podružni cerkvi svetega Antona, imamo je že januarja takoj, ne? Ampak zanimivo, da imamo v tej cerkvi kar 2 Antona, tako poščavnika, kot onega padovanskega, tako da imamo za enega in za drugega žegnanje. Potem pri Vidu, za svetega Vida, je pa zanimivo, da smo pri vsaki cerkvi poskušamo dati neko vsebino tej cerkvi, tako da naprimer pri Vidu imamo vsako leto tudi srečanje zakonskih jubilantov, da je to vezano na žegnanje. Medtem ko pri Marjeti imamo najprej nočno, večerno procesijo z lučkami, da se malo razlikuje od drugih procesij, ki jih imamo. Potem pri Marjeti na Bibar imamo mašo za zahvalno nedeljo, pa potem za domovino v decembru. Medtem ko k Vidu imamo pa dvakrat peš romanje, torej na Emaus po velike noči, ne možno si peš, pa potem na Božji svečer z baklami. In je potem gor na Božji svečer je maša in potem se zakuri tam pred cerkvijo, se zakuri ogenj in potem se še po maši ostane v ognju. Tako da, lepo druženje. Ne? Tako da praktično v vsaki cerkvi slavimo, obhajamo takrat žegnanje in še po podružnicah, tako da se tega kar nabere. Najbolj delovna meseca tukaj sta junij in julij, ker so
v glavnem, vsi ti svetniki so takrat. Tako da imamo tako rekoč od tam nekje, rečemo, sredine junija do konc julija, vsako nedeljo se nekaj dogaja. Ne? Lepo. Kaj bi pa položili na koncu našim gledalcem na srce ob koncu te zanimivega pogovora, te zanimive oddaje? Ja, prvič to se mi zdi, da to, kar jaz tukaj doživljam, da smo romari, da smo na poti. Da, torej, nismo, da na, zdaj, kaj bi rekel, na tej poti smo lahko taki vagusi, ki gremo na sem, na tja, ne? Ampak na tej poti imeti en cilj pred seboj. Ne? In to se mi zdi, da tukaj to doživljamo, da je, da, kaj bi rekel, vera v Boga je tista, ki nam daje ta cilj tega našega romanja. Nas tudi povezuje med seboj, nas utrjuje v tem medsebojnem zaupanju in to nam tudi daje, da lahko, kaj bi rekel, tudi kakšne skupne projekte naredimo. Ne? Po drugi strani pa se mi zdi, da nas to tudi, nam osmišlja to našo pot in nas tudi osrečuje. Ne? Tako da to je ena taka, kaj bi rekel, misel, ki me najbolj nadaje v ta romovski vidik. Pa te cikli, jaz se razdravljujem za pogovor, misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci, oddaje pot poti. V življenju želimo bilo Božjega blagoslova, vse dobro in naj vam dobri Bog v večnosti povrne za vse tisto dobro, kar ste bili tudi temu malemu kvičkem človeku poklonili. Hvala vam. Dragi prijatelji, poslovili pa se bomo iz župnije Vitanja za tistim morda že pozabljenim starim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija do naslednjega sledenja v oddaje pot poti.